Le kako bi pozabili na komaj 12-letno Ano, ki smo jo povabili v čarobno sobo skupaj z našimi mojstri, da jo preobrazijo v pravo malo glasbeno zvezdico. In zdaj jo pokličemo na oder. Ana, pridruži se nam, da te vidimo. Zavrti se malo. Ana, kako se počutiš? Počutim se odlično. Je bilo prijetno sedeti na stolu in se prepuščati profesionalcem? Ja. A bi še kdaj? Ja. Zdaj si naličena, si omenila, da starši tega ne pustijo. Si jih zdaj srečala na poti. Kaj je mami rekla? Mami sem bila zelo všeč in očeto tudi. Dobro, mogoče. Da spremenijo mnenje. Ja. Mogoče. In bo v ponedeljek v šoli že kako drugače. Ja. Ampak nekar ne hiti, Ana, velja? Mi pa bomo pohiteli, ker si res želimo, da te čim prej tudi slišimo v živo. Katero pesem boš zapela? Zapela bom prvič in zadnjič od Nuše Derinde. Težka pesem. Ana, lepo se pripravi, Darja, pustiva ji, da malo dekle tudi zadiha, da se pripravi, da se umiri, ker bo pela seveda v živo. Res je v živo, s poskočnimi muzikanti. In tale bo tako temperamentna, da boste jo tudi doma zaploskali. Pomagajte. Prvič in zadnjič v naši družbi, 12-letna Ana. Prvič in zadnjič, nežno mi je ime, obriši so. Amen.